Dober dan, lep pozdrav na petek 11.11. 11. Iskrene čestitke vsem Martinom, Martinam, Tinetom, Tinam. Odlično martinovanje se obeta z luno v dvojčkih in že v sproščanju preteklih bremen, ki jih je pomagal osvoboditi torkov popoln lunin mrk. Odličen dan je za manjše nakupe, predvsem smiselnih tehničnih stvari. Opustite pa čustveno vrednotenje vsega in ne trzajte na morebitne pikrice iz okolja, saj sta povezana Sonce in Saturn, pa tudi Venera v Škorpijonu in uporniška Črna luna v Raku. Usmerite se v zadovoljstvo in užitek v dogajanju, saj na plano lahko pridejo tudi iskrice strasti, ki vas povežejo z bolj zanimivo osebo, še posebej, če ste samski. Vrtnarstvo je še čas za cvetnice, za žetev in nego okrasnega cvetja ter pobiranje cvetne zelenjave. Najmočnejši vpliv boste čutili biki, dvojčki, raki, levi, tehnice in škorpijoni. Pa srečno!